Trnova, saj še v začetku leta 1989 vodilne politične sile niti slišati niso hotele, ne za stranke, ne za menjavo oblasti. Uvajanje predstrankarskih sistema bi verjetno zaustavilo nekatere pozitivne procese demokratizacije v družbi, ki so najbolj vidni prav v prenovi Zveze komunistov. Verjetno ni prava alternativa, da eno privilegirano elito zamenja druga.